Dragi otroci, spoštovani starši, vzgojiteljice in učiteljice, cenjeni obiskovalci. V imenu knjižnice Brežice in svojem imenu vas prav lepo pozdravljam. Z današnjo prireditvijo zaključujemo sezono bralne mavrice 2014-2015. To je bralni projekt, namenjen otrokom od 3. leta starosti do 3. razreda osnovne šole. Cilj projekta je spodbuditi družinsko branje in otrokom približati svet knjig že v njihovem predbralnem obdobju, pozneje pa jih spodbujati na začetku njihove bralne poti. Branje je namreč zelo pomembno. Potrebujemo ga na vsakdanjem koraku. Že kot malčki preučujemo slikanice, nato napredujemo k zahtevnejšim besedilom. Učenje branja pa ni mačji kašelj. Je zahtevno in obsežno, zato otroci potrebujejo našo pomoč. Branje nam, mladim in malo starejšim prinaša radost, veselje ob vstopanju v druga življenja in svetove, radost nad tem, da si ujet v svetu domišljije. V bralni mavrici so letos sodelovali ribice in delfini iz Bizeljskega, balončki, zvezdice, metuljčki, palčki, želvice, rožice in delfini iz Brežic, dobovske čebelice, pikapolonice in metuljčki, zvezdice iz Kapel ter palčki iz Pišec. Za mavrično priznanje so se potegovali tudi učenci 1., 2. in 3. razredov osnovnih šol Artiče, Brežice in Velika Dolina. Priznanje je skupaj osvojilo 435 otrok. Prav vsakomur iskreno čestitam. Želim, da tudi v prihodnje ostanete zvesti knjigi in branju, ter se še naprej udeležujete bralnih tekmovanj. Hvala tudi vam, spoštovani starši, vzgojiteljice in učiteljice. Vse leto ste otroke spodbujali k branju in ustvarjanju njihovih umetnin, ter nam tako pomagali pri izvedbi programa. Želimo si, da bi bila naveza mladi bralci, starši, vzgojitelji in učitelji še naprej tako trdna. Na oder bom poimensko povabila vzgojiteljice in učiteljice, ki bodo prevzele priznanja za svoje skupine oziroma razrede. Otroci boste priznanja prejeli jutri v vrtcu oziroma šoli. Tisti, ki ste priznanje osvojili pod rubriko Ostali, kar pomeni, da niste sodelovali v sklopu vrtčevske skupine oziroma razreda, boste priznanje lahko od jutri, 13. maja, prevzeli na mladinskem oddelku knjižnice Brežice. Če nam je morda zagodel naš krat pomagač in na priznanjih pomešal črke imena, priimka ali če priznanja sploh ni natisnil, se, prosimo, oglasite v knjižnici. Morebiten spodrsljaj bomo popravili. Vzgojiteljice in učiteljice, ki boste prišle po priznanja, prosim, da ostanete do konca podelitve na odru, kajti čaka naše skupinsko fotografiranje. Priznanja bo podeljevala direktorica knjižnice Brežice, magistrica Teja Benkoč. Dragi otroci, poleg priznanja za svoj trud in prizadevnost vas bomo nagradili še z ogledom ljudkovne predstave Sovica oka v izvedbi ljudkovne skupine Bukvica, ki jo sestavljajo knjižničarke Valvazorjeve knjižnice Krško. Poletimo na krilih domišljije. Hej, otroci, zbudite se, kmalu bo noč. Dajmo zaspanci.
Saj ste spali ves dan. Poravnajte si perje in gremo na lov. Očka, samo še malo nas pusti spati. Očka, zakaj pa Oka še spi? Kaj? Oka, tile nuhti, zbudi se. Dajte mi mir. Vsaka poštena sova se zvečer zbudi in si poišče zajtrk. Jaz ne maram biti poštena sova. Zakaj ne bi spali rajši po noči, od dnevi pa bedeli? Oka, te ni sram. Saj si vendar znorela. Kdo je že kaj takega slišal? Oka, takoj vstani ali pa vstaneš brez zajtrka. Jaz bi rajši zajtrkovala zjutraj. Kako neprijazni ste z mano. Še spati mi ne pustite. Nikar ne jokaj, Oka, no. Pa saj si vendar naša najljubša sovica. Sicer sem pa sam kriv, ker sem te tako razvadil. Pomiri se, otrok moj. Očka, Kaj pa je? očka, ti si krivičen. Tako je, očka, ti si krivičen. Oka sme vse, ker je najmlajša. Čisto si jo razvadil, toliko, da veš. Tako je, da boste vedeli. Jaz imam največje in najlepše oči v vsem gozdu. Zato mi je tudi ime Oka. Mir, otroci, mir, takoj nehajte. Pripravite se, že tako smo pozni. In pojdimo. Jaz ne grem. Prav, pa bodi doma, trma. Pa nikar ne misli, da bomo lovili namesto tebe. Niti črvička ti ne prinesemo. Niti črvička, tile nova domišljava. Gremo. Samo da so odšli. Kako prijetno bo spet leči v toplo posteljo. Hej! Kdo me budi? Saj to je vendar sovica Oka. Oka, kako da nisi šla na lov z očkom in sestricama? Si mar bolna? Joj, koliko vprašanj naenkrat. Poslušaj, Luna, pojdi po svojih poteh in me pusti pri miru. Kako pa govoriš z menoj? Predrznica mala. Pravim, da me pusti spati. Sklenila sem, da bom po noči spala in po dnevi bedela. Glej, kako zanimivo. Rosa se blešči na listju in megla, bela kakor puh, leži pod drevesi. Po dnevi je gozd veliko lepši. Kako se blešči. Brž sončna očala, da ne oslepim. Tako, zdaj sem prava dama. Kakšna imenitna hiška. Le kdo živi v njej? Hej! Je že sama pokažu hišico? Zajček, ne boj se me. Jaz sem sovica, nič ti ne bom naredila. Pa daj no, ne bodi no tak strahopetec. Saj sem vendar čisto prijazna s tabo. Vesel bodi, da se lahko z mano sploh igraš. Ti si pa res zanimiva sova. Tudi jaz mislim, da sem strašno zanimiva. Pa malce domišljava si tudi, ali ne? Kaj? Jaz pa domišljava? No, veš kaj? Mislim, da si čisto navadna sova, samo malce prismokljena. Kaj si rekel? Ponovič mi upaš. Joj, kako sem se ustrašila. Kdo pa si? Mlada sovica sem, Oka mi je ime. Tako lepo plavaš, tudi jaz bi poskusila. Pa sploh znaš
plavati, tako čudna ptica si. Nič nisem čudna, prav gotovo sem lepša kot si ti. Jaz imam sončna očala, ti pa ne. Kaj pa naj počnem s sončnimi očali? Ne potrebujem jih. Ti pa gotovo ne bi znala plavati. Kaj ne bi znala? Gotovo je čisto lahko. Zdaj ne boš videla. Sovica, ne bodi no tako domišljava, še utoneš lahko. Nikar, ne poskušaj. Saj sem vedela. Zdaj pa imaš, na, primi se me, tako. Zdaj pa imaš. Zakaj si me zvabila v vodo? Ta voda je taka, da se po njej sploh ne da plavati. Če nisi ravno kakšna raca, ti si kriva. Kako moraš biti tako krivična? Rekla si, da znaš plavati. Najprej si se zlagala, zdaj pa dolžiš mene, ki sem te rešila iz vode. Sram te bodi. Ne bom se več pogovarjala s tabo. Saj tudi znam plavati. Samo ta voda ni prava, premokra je. Pojdi s temi svojimi prismodarijami. Dobar dan, lepotička moja. Kako lepa sončna očala imaš. Lisička, tale Savica bi bila čudovit zajtrk. Dober dan, gospa. Kaj ste rekli? Nič. Pravim, da imaš lepa sončna očala. Ali bi jih posodila? Vi, gospa, ste pa prva vljudna žival, ki sem jo danes srečala v gozdu. Ampak očal vam ne morem posoditi. Saj veste, da sem nočna ptica in da me sonce slepi. No, sicer pa prav rada malo poklepetam z vami. Zakaj se vam oči tako čudno svetijo? Pustiva to, pridi rajši malo bližje. Viš, nekaj slabo slišim, a tako rada bi malo poklepetala s tabo. Saj ste mi všeč, a vseeno se vas bojim. Daj no, ne bodi otročja, ljuba Savica. Zares nisem hudobna. Pridi na bližje. Nekaj imenitnega bi ti rada povedala na uho. Viš, povedala bi ti rada, Kaj? kako zelo ljubi mlade Savice. Laco! Zdaj si pa moja! Zdaj te bo pomoč! Joj, ušla mi je! Za las je manjkalo, pa bi jo imela. Smola pa taka! Kaj je to, Medo? Glej, Miška, kakšna čudna ptica. Ja, lahko bi bila sova, ampak sova ne more biti, sove ne letajo podnebi okoli. In očala ima. Seveda sem sova, samo ne nočna, ampak dnevna. Oka mi je ime. Dnevna sova. Joj, česa takega pa še nisem slišala, da si nisi ti vse skupaj samo izmislila in sploh nisi sova, ampak nekaj drugega. Nisem nekaj drugega, ampak sova. In nikar me prosim še ti ne jezi. Malo prej bi me skoraj požrla lisica. Kaj? Aha, Lisica te je hotela požreti. držala me je že za rep. Ja, treba bo narediti red v gozdu. Lisica bo plačala svojo grdobijo, ne boj se. Kako bo plačala? Kaznovali jo bomo, Pinavko. Ja, naredimo načrt. Imaš v gozdu kakšnega prijatelja? Prijatelja? Spoznala sem zajčka, ampak sva se nekaj sporekla. Sporekla sta se, kako to? Rekel mi je, da sem domišljava. Pa ti? Ozmerjala sem ga, potem je pa pobegnil. Ja, pa poznaš še koga? Poznam še Račko z ribnika, ampak tudi z njo sva se sprli. Miška, stopi do soseda poštarja Dekla. Naj nemudoma sporoči Zajčku in Rački, da se zglesita pred tvojo hišo.
Že gremo. Ojojoj, sovica, lisica je zvita zver, le skupaj jo lahko vženemo v kozji rok. Pa misliš, da bosta pomagala? Ja, upajmo, le glej, da se jima opravičiš. Opravičim, zakaj pa? Prismoda, zato ker je dober prijatelj vreden veliko več kot vreča cerkinov. Stopita sem. Sedaj pa poglejta tjale. Ali poznata tisto lesovico? Poznam. To je tista domišljavka, ki ne zna plavati. No, račka, le mirno kri, pomisli, oko bi skoraj požrla lisica. Grozno, uboga sovica, pa si se hudo ustrašila. Seveda sem se. Še bolj kot tedaj, ko sem padla v ribnik. Veš, potem, ko se me je jeza malo polegla, sem se ti prav od srca nasmejala. Pa zdaj nisi več jezna name. Kje pa, pozabiva tisto. No, to je torej urejeno. Zajček, sedaj se pa še ti pobotaj z oko. Oka, nič nisem hud, pa ti? Daj no, vse sem bila najbrž res malce domišljava. Tale sreča z lisico mi je šla do živega. Ja, takole mislim, lisico moramo kaznovati. Kako jo bomo pa ujeli? Zajček, ti si najhitrejši. Steci do lisičje hiške in vrzi kamen njeno okno. Lisica bo to tako razjezilo, da jo bo odzvrla za teboj. Potem jo pa spelji meni v roke. Dober dan, gospa. Kam pa kam? Kdo je pa tebe kaj vprašal? Smrtla. Škoda, da se vam tako moli. Jaz bi prav rada malo poklepetala z vami. Ti, ne imej me za norca. Sem ravno prav besna. Jo, kaj ste res tako jezni, gospa? No, pridite malo bliže. Rada bi vam nekaj povedala na uho. Zdaj ne populim. Pira! Kam, teta, kam? Boste medved, dober dan. Da te ne bo preveč hudoba. Joj, ne zmeraj me shudava. To me boli. Kaj pa sem storila tako hudega? Glej, kako se spreneveda. Mrha. Mrcina. Zverina, Čemu te obtožbe? Ja pa kolikokrat sem ti že rekel, da pusti male živali pri miru, ti pa ne in ne. Boste medved, samo šalila sem se. Obljubim ti, da ne bom nikoli več. Ne, to si mi že prevečkrat obljubila. Tokrat ti bomo sodili in pika. Tukaj sedi. Ampak Boter, Mir. kaj se pa ti tam dereš? Ja pa 300 kosmatih medvedov. Če je Račka rekla mir, potem je mir. Ojoj, no, prav. Lisička zvitorevka, stanujoča pod košatim hrastom številka 3. Obtožujem vas nadlegovanja malih gozdnih živali, ogrožanja njihovih življenj in kaljenja gozdnega reda in miru. Za vse to boste sojeni po veljavnih zakonih gozda. Besedo ima prva priča, sovica Oka. Jaz, sovica Oka, obtožujem lisico, da me je z lepimi besedami zvabila v svojo bližino in mi skušala zaviti vrat. To je laž! Tišina. Tudi jaz jo obtožujem, da mi venomer streže po življenju in da se imam zahvaliti samo svojim urnim nogam, da so me reševale pred njo. Pridružujem se obtožbi. No, lisica, imaš kaj zapovedati v zagovor? Joj, Boter medved, vse to so same laži. Vsi so se zarotili proti meni. Ker obtoženka ponovno dokazuje, da zanika zločin, predlagam, da se ji odseka rep. Ja, tole je pa huda kazen. Res je, da si jo lisica zasluži. A mi
ji dokažimo, da smo boljši od nje. Ali naj jo izženemo? Ne vem, to lisice kaj prida ne bi prizadelo. Že tako ali tako je pritepega v našem gozdu. Ja. Jaz vem. Moj prijatelj Gozdarjev pes Vav mi je pravil, da njegov gospodar išče lisico za živalski vrt. Naj jo medved odpelje k njemu in naj jo zavedno vtaknejo v kletko. Tako je, zajček ima prav, v kletko z njo. V kletko z njo. Ne, prosim vas, ne bom več. Milost, milost, prosim. Bodi vesela, da imaš teorije. Greva. Kako razborljiv dan sem preživela. Ampak pozno je že. Domov moram. Gotovo so v skrbeh zame. Kdaj se spet vidimo? Pravzaprav ne vem. Veste, premišljevala sem. Mislim, da me že malo pečejo oči. Ampak ti si, kakor praviš, pravzaprav dnevna Sava, kaj ne? To že, ampak ne vedno. Takole napravim. Ponavadi bom po noči lovila in po dnevi spala, kot to delajo druge sove. Če pa mi kdaj preveč dolgčas, pa vas pridem obiskat tudi čez dan. Hvala vam, prijatelji. Tako, sovici, sta dobro spali. Pa ti, Oka, te že srečala pamet. Očka, oke ni. Kaj pa govoriš? Oka, zbudi se. Oka. Poglej pa, hčerki. Luna prihaja. Luno povprašajmo. Luna. Kdo me kliče? Jaz te kličem, nesrečni oče Sovir. Najmlajšo hčerko pogrešam. Hčerka? Pa menda ne tiste prismuknjene oke. Ja, seveda, prav njo. Ta otrok mi povzroča same skrbi. Veš, včeraj sem jo vprašala, kaj lenari v gnezdu. In veš, kaj mi je rekla? Kaj? Da ni več navadna sova. Odločila se je, da bo po dnevi letala okrog in po noči spala. Kaj pa govoriš? Saj bo še oslepela. Ja, na viho ga si je priskrbela, sončna očala pomisli kaj takega. Toda zakaj se še ni vrnila? Čakaj. Da malo pogledam. Aha, že vidim. Vsak čas bo tukaj. Ti pa glej, da jo boš pošteno prijel. Naj lepo čaka. Hej, pozdravljeni! Ste že vstali? Joj, ko bi vedeli, kaj vse sem doživela. Sijajen izlet je bil. Hej, ste gluhi! Vas prav nič ne zanima, kakšen je gost po dnevi? Kaj pa vam je? Nazivite že kakšno. Očka, zakaj molčiš? Očka, pa ne da si jezen name. Malo sem se potepala. Tako, sovici, zaželite sestrici Oki lahko noč in pojdimo. Očka, ali Oka ne pojde z nami? Oka? Seveda ne. Oka ni več navadna sova. Oka je dnevna sova, zato mora po noči spati, da bo po dnevi budna za svoja potepanja. Ne, nočem biti sama v gnezdu. Z vami grem. Spala bom rajši po dnevi. Po dnevi? Glej, tak si menda res čisto navadna sova. Ja, očka, čisto navadna. Čisto navadna, samo malce prismuknjena. Čisto navadna, samo malce prismuhnjena. Saj bližno. Si še hud? No ja, Oka, skrbelo nas je. Zdaj se pa pripravite in gremo na lov. Gremo na lov! Juhu, kako lepa noč. Seveda, noč je pravi čas za sove. Gremo na lov!